na šport. Evo, lagrima kar povrst. Jaz sem bil zelo na šport navezan, ko sem bil mlajši. Kar so zelo rekli, pa super to. Manj da pa res, hvala Bogu, da pok, manj miga, da greš lavka, da greš se primikat. Ampak, ko mi je zdravje čez čas začelo nagajati fejst, do take točke, da se nisem mogel primikati, ne vem, pri 15 letih sem opazil, kako sem trpel kot konj. Na 2 leti trpel, resnično trpel. Trpel. Zakaj? Zato, ker je bil ves vir moje sreče povezan z športom. Ampak šport, vidite, da včasih telo gre, včasih ne gre, z leti začne malo po kolenih ropotati, ne vem, začne udi odpovedovati, spomin slabši, kondicija manj, človek zboli in lahko fino, fino, fino kvalitetno trpiš, če ti je ves vir sreče povezan z navezanostjo na šport. Ves vir. Tako da je, potem ste omenili, na ljudi smo navezani, kar zdaj lahko je govoriti o neki navezanosti, pa kako se sploh razumete razliko med ljubeznijo in med navezanostjo? Čas reče, ker iz ljubezni jo je pretepel, ali pa iz ljubezni jo je, ne vem, Ugriznil greznil ali pa kar, ne? Ko ste omenili ugriz, en fant je svojo mamo ugriznil, ko mu je na obisk prišel v zapor, je mami uho odgriznil, ker je mamo obsojil, da je ona kriva za to, da je v zaporu pristal, ker ga je tako razvajalo v mladih letih. Sploh največja vezanost je mama na sina, pa oče na hči. Mama sin je še malenkost boljša. Tako da je, kje je razlika med navezanostjo in med ljubeznijo? Jaz sem nekaj brala članek. Dobro lahko uspeva zveza, ker sta dva, recimo moški pa ženska, popolnoma samostojna. In imata nekaj skupnega. Pa se družita, pa sem pa tja, ampak ne to, da en drugega zasužnjuje ali da mora Absolutno. Štivati. Samo dva samostojna sebra lahko dobro funkcionira za skupnega. Spet, če ste samostojno, še napem, da ne morate tudi pomagati drug drugim. Ja. Jaz verjamem, da ste za en zelo visok nivo zveze, tudi na to temo. A smo že govorili tukaj ženske, moški? To smo bomo naslednjič. A, to je. To bomo naslednjič, ne? Je. Morate biti dva stanovanja. Vsak svoje stanovanje. Eto še. Zvečer 2 ure druženja. Pa čo? Mislite, se pravi, evo, odvisno. Odvisno. Ja, glede, en učitelj Ruzov, avtor teh knjig, zdaj, če bom to rekel, ne vem, če boste knjige pogledali na konc, on pravi, da na dan druženja več kot 1 uro kvalitetnega ni hudo mus. Zdaj tisto, da se drug drugim posvečati. Absolutno so še otroci, ne njim določen čas posvečati. Zdaj pa, ker največja vezanost, vidite, na svetu je sploh partnerstva. Zato je tudi največ nasilja, največ umora, največ kriminala znotraj teh sfer. Zato, ker mi nekoga drugega naredimo za vir svoje sreče. In konkretno navezanost pomeni, pričakovati, da bo drug neko tvojo vrzel, nek tvoj primankljaj ali pa da bo za tebe pretirano skrbo, ker se sam mogoče ne znajdeš, kot bi se lahko znašel. In ja, dva naj bi imeli vsak svoje življenje. Vsak svoje življenje. Ker ne pa tisto, ne v obliki tega, da zdaj za popolno se smatra, če imata skupne, se pravi interese, pa če skupi za nekaj tudi, evo, više dobro delate na svetu, kar imamo tudi lepe predane pare, jaz v takih zelo rad učim, ki so si, niso navezani drug na drugega, ampak so navezani na to, da imajo dolžnosti drug do drugega. To vidite razlika. Pravi, ali se navežem tudi, da bo zdaj ona men stalno prala, pa mi kuhala, pa me imela rada, pa ne vem kaj. Lahko se pa navežeš na to, da svoje dolžnosti vedno upravljaš v odnosu do, ne vem, do sestre, do mame, do žene, do kogarkoli. In v tem je razlika, da mi se pa praviloma vežemo na koristi od ljudi, ki jih imamo okrog sebe. In včasih reče, ker ljubezen je odšla. A lahko ljubezen odide? Primer, mati Tereza, ne vem, 40 let v Kalkuti otroke hrani, pa en dan je pa neki pič, prav prerasla sem vas, prerasla sem te, mi imamo več nekaj skupnega, a lahko prav ljubezen odide? Niti podrazno, ne? Lahko preprosto, se prav, lahko se pa ohladi odnos, ker človek vidi, da je preprosto izčrpal vse, kar je lahko od enega človeka dolgo. In razlika med navezanostjo pa med ljubeznijo v tem, da pri ljubezni gre za dobrobit osebe poleg tebe. Pri navezanosti gre pa za tvoje lastne občutke. Ladamo primer. Gre hčerka študirati v, ne vem, Ameriko in če je mama na njo fejst navezana. Ja, pa kuk zdaj, zakaj glih v Ameriko? Pa kaj pa, zakaj pa ne tukaj bliži? Kaj pa dole, Portoroš, Ljubljana, Maribor, nič ne veš, nič ne vidiš? Mama predvsem na svoje emocije gleda. Če ima hčerko res rada, reka, lej, če misliš, da je res v Ameriko treba iti, jaz te bom pogrešala, ampak če misliš, da je to za tebe super, ti želim samo vse najboljše.
Če si pa navezan, pa avtomatsko. In navezanost vzrok vseh problemov. To pomeni po domačju, da naredimo druge okrog nas za vir svoje sreče. Česar ljudje ne bi smeli delati. Ker tudi vidiš, daj se mi v najboljši luči prikažemo. Takrat, ko nihče od nas nič noče. Ko imaš polno neko svobodo, kaj lahko počneš, ne, ko te ne poskuša človek nezdravo omejevati pri svojem početju. Potem na televizijo ste rekli, ne, da smo navezani. Na dan ljudje več televizije gledamo praviloma, kakor pa otroke svoje, tisti, ki jih imate. Ne, v Ameriki cirka 2-4 ure praviloma družina gleda televizijo. Pole jamramo, da nimamo cajta, da ni cajta za meč. Ne, kar, ne. A kdo ni bil na predavanju čustva zdravja? A ste bili vsi? Jaz nisem bil. Se pravi, večina ste bili. Se spomnite zgodbe o opičjih rokah, sem jo povedal. Se spomnite? Ne? Vite, na človeku celo navezanost tako deluje, da imamo tudi različne bolezni, kjer se na telesu odraža. Kako? Se pravi, človek nekaj, ne? Proba k sebi jemati ali pa k sebi stiska. To sem v knjigi isto opisal zgodbo. Kak je meni naravno telo pokazalo z enim prijemom v medicini alternativni, In mi je gospod rekel, da to, kar ti ta reakcijo ne, na prijem telo dela, so pa vse tvoje stvari, kjer jih se tako oklepaš v življenju, kjer jih se neverjetno močno oklepaš. In zakaj sem sploh to temo začel raziskovati? Zanimivo, tudi z boleznimi so navezanosti z jezo povezane. Zabar, eden, ko se veliko jezi, je znak, da je človek zelo navezan. Navezan na kaj? Na to, da poskuša kontrolirati tok dogodkov okrog sebe. Ne? Konkretno je jeza, vidite, po domače je, so to naše želje, ki niso uresničene. Zdaj, če si jaz zdaj želim, da bo, ne vem, da je okno odprt, pa okno ni bil odprt, tako je, če se navezam na to idejo. Če si želim, da bo sonce zoni, 2-3 dni ga še ne bo, znam tako jezno ratati. Če pa vmes se razum vključim prav čas, rečem, lej, prijatelj me dragi, se veš, ne, mi izmeri se po tvoje, očitno so nek drug tok časa danes in se ne biš lahko vsega tega. Znebiš jeze. In prva lekcija mi je bila to, ko sem videl, kako sem preko športa trpil. In sem po 2 letih mi je kliknil do neke mere, Andrej, ne smeš se nikoli tukaj vezati na karkoli, kar ti bo kjerkoli v življenju oduzeto bilo. In je bila kaka reakcija? Ne, pri meni preprosto neč, zdaj pa ne imeti opravka z ničemer okrog sebe. To je tudi ena od filozofskih poti, sicer ne ravno hudo praktičnih, Ker ljudje probajo na silo bežati od sveta okrog sebe, od odnosa, kar je spet lahko navezanost. Ena izmed slabih navezanosti je navezanost na mir. Da reče, kaj je slabega, če se človek na mir navezuje. Kaj bi bilo v tem slabo? To so pa ljudje, ki tako predavanje poslušate, ki živite v naravi radi, ste precej na mir vezani. Jaz sem imel pravabica, ki je bila še na tem svet. Edine stvari, ki se spomnim, je, kak je kričala v sobi, ko smo z bratom tekala po dnevni sobi. Kak je norela, ker ni bilo všeč to. Je pa namerno vezano. Vidiš, živimo po svetu, kjer telefon zazvoni, kjer malo veter zapiha, kjer pridejo tle pred vrate ljudje, pa začnejo malo tak, kjer se zgodi potres ne, v sosednjih državah, kjer vojna, epidemija. In če si vezan na to, boš avtomatsko trpil slej ko prej. Če je mama z malimi otroki namer vezana, Boga tako mama. Če je moški, ko se poroči, ne, pa ne ve tudi, da ne bo žena zmeri tako, tak uvibevna, pa tak fleksibilna, tak mila, kakor je na vem, prvo leto praviloma, ampak boš videl pol, ne, čez leto, 2-3 praviloma pride tudi ne, vse, kar je pod kapo še nazaj, boš trpil. Ja, nisem vedel, bo rekel, nisem vedel. Kaj pa nis prej povedal tega. In je znaj biti problemi. In jaz sem nekaj časa smatral, da bom navezan, tako začel sem brati Bhagavad Gita, neznana knjiga, celo poglavje o nenavezanosti, 18. poglavje, In opiša tudi različne nivoje navezanosti. Pravi, najnižji nivo navezanosti je, da človek preprosto, se pravi, jaz sem smatral, da sem navezan tako, da sem šel v hišico živeti brez vode, brez elektrike takrat. Zdaj živim v isti hišici, ampak imamo in vodo in elektrike, sicer zdaj le par dni ni, zato ker ni sonca, imamo na sončne celice, zato sem se tle prišel filat različne na laptope in na združb prijetno skoristim. Ampak, sem smatral, kako sem nevezan na denar, da ne rabim denarja, živim kot asket nekje v Grmovju, da ne rabim hrane veliko, da ne rabim družbe pa vsega. Pa sem pa opazil čez čas, da je, ne vem, mama dolje vrt obdelovala in da še danes, da pojem iz tega vrta zelo, zelo veliko. Babica mi je hrano nosila, pa sem šel s kolegi na pijačo, v sevnico, pa reče en od njih,
O, smo slišali pešec, da vsak mesec za 500 evrov hrane poješ. Kak je 500 evrov? Kdo se to meni? Ne? Kake so to? Ne? Kdo? Ja, smo slišali, da ti gor živiš ko ne, ko ne vem kdo, jaz, mama ti pa hrano mos. In prva reakcija moja je bila, to pa ne more biti res, pa se pa to narod gre, kaj se pa tlemente o meni. Pok sem prišel pa domov, sem se pa malo umiril, sem rekel, čaki malo, ampak jaz pojem, takrat sem jedel presno hrano. Super, zdrava, se pravi, za določene stvari ekstra učinkovita hrana, sploh za več energije, za kožo vred spraviti, za telesno težo zgubiti. Je sem razmišljal, se pravi, zjutri, ne, to, kar sem pojedel, jagode, brunice, ananas, mango, banance zmešano, ne vem, 5 evrov takoj. Pa pol kosilo ne, in je na dan 10-12 evrov, krat ne, 30 ne, dni, se rekel, čakaj, ne, čista resnica. Čista resnica. In plus reče se, če na tak način človek poskuša nevezan biti, da beži pred ostalim. Nekateri se recimo poročiti ne želijo, zato ker se bojijo, da bo to neudobno. Hkrati pa rabi recimo podporo, rabi družbo, rabi ne vem, moža ali pa ženo. Meni je en učitelj enega svetnika, en učenc enega svetnika rekel pred leti, ena na ena, je rekel, veš Andrej, jaz se nisem upal poročiti, nisem se poročil, zato ker sem se bal, da ne bom znal poskrbeti za ženo, da ne bom imel doznarja, da ne bom šlo skozi. In sem mu videl, rekel je to za obžalovanje na obrazu, z velikim. In je tudi, verjamem mi, kot neke lekcije dal, da ne bom slučajno šel sam po isti poti, ker za takšen način nevezanosti se smatra, da ne da pravega rezultata. Vidite tudi, kako je recimo v meniških krogih, če ste v kakih samostanih, da to sploh ženske takoj opaste, kjer je res menih po duši, pa kjer je mogoče prišel v samostan za to, da ne, mi treba v šolo, po službo hoditi. Jaz ne grem, šolo, ne, treba spoštovati take ljudi, absolutno, polno spoštovati. Ampak ne da, če človek prva bežati pred obveznostmi, ne bo zaradi preprosto strahu, da ne bo nečesa mogo speljati, ne da pravega rezultata. Potem drug tip nevezanosti je, reče se v guni strasti ali pa v energiji strasti, je, da ti pred nečim bežiš zato, ker je preprosto neudobno. Neudobno. Isto enega meniha poznam, ki je pustil službo kot učitelj, šel v hram živet, v samostan, ker je smatral, da je preprosto lažje, ne, tako živeti, kot pa doma otroke, fojtrat, pa še kaj zraven, pa tolerirati ne, sorodnike, srečanje, pa še kaj. Ko sem prišel enkrat v hram, kjer so menihi, pa to ne govorim kot opasko probo moment, ne kot kritiko, ne, ker reče se, da človek, če kogarkoli kritiziraš, dobiš njegove slabe lastnosti na sebe, to opazite. Pri ljudeh, ki zelo veliko kritizirajo, ne vem, politiki so sploh na udaru, 3-4, da ne delamo kakre reklame, opazujete, kako sami postajajo podobno, čez čas podobni, kot so oni. Ne? V kritiki se fovšija, kaže. Fovšija, pravilno. In sem šel pa jest v jedinico k menihom in pride ne, en od mlajših, pa reči, jo, tam se pa umakni hitro stran, to je pa od unga sedišče. Pa mi je takoj prišla misel, kaj misli, kjera misel. Kolej, lahko si se odpovedal službi, ženi, familiji, z otrokom, zdaj imaš pa tukaj letele 32 centi za tvojo ritko ščeno, ne zraven, se pravi, če mi izrazil, ne, navezam. Videl sem čez čas tudi, kak je tudi on videl, ne, kak se, vsi se mi učimo, sploh tam se še posebej močno učijo. To je zakaj govorim, zato, ker je prave nenavezanosti se ne bi učil od menihov, ampak poanta je ne biti eksterno nedejavno. To smo danes nekateri narobe razumeli. Ampak interno biti nevezan. Eksterno imaš lahko si milionar, milijarder. Ena knjiga, če dobita, misli kot menih. Možakar je, se pravi, Jay Shetty, mogoče kjer pozna, bil tudi v Sloveniji pred leti, neverjetno zanimiv avtor. Je izredno uspešen. Milijarde ogledov na internetu. Deluje tako, kot je treba, se pravi, aktiven, produktiven, uspešen, hkrati pa ni na rezultate vezan. In to ne bi bila prava nenavezanost. Reče se v guni vrline, to pomeni v najvišji zavesti. Se pravi po domače, človek dela vse, kar ima za delati. Se pravi, tukaj rekla prej gospod, imaš moža poleg sebe, on ima svoje življenje, ti imaš svoje življenje, imaš ti svoje dolžnosti, on ima svoje dolžnosti, rad ga imaš. Nisi pa vezan na to, kak se on obnaša, kak ti bo rekel, kak ti bo, ampak preprosto vseh danih situacijah prvo da cel sebe. Najvišji nivo delovanja, da se človek veže na to naredi zmeri tisto, kar je treba. Kaj smo mi vajeni iz šole? Na kaj biti vezani? Zakaj otroke praviloma nagradijo v šolah? Ali pa starši, zakaj jih nagradite? Za uspeh. Za uspeh. A je to prav? A je to prav?
Vadam primer, evo, imate, evo, Luka Dončić, pa ne vem, če ima kazga brata, sestro, se pravi, od malega talentiran, nidi ni, ono, žogo, to parički prijel, se ziha, to se takoj vidi, takoj paziš, da je rojen za to. In se lahko, ne, njemu gre se samo od sebe. Uspeh izkus, pohvale skos, rezultati skos, ne vem, diplome, evo, MBA, MVP, ne vem še kaj. Prije pa njegov brat ali pa sestrično, pa, pa, pa dve leve roke. Jaz sem tudi, evo, imam brata, sestro, imamo neverjetno različne talente. Jaz sem prvič se rabil učiti v matematiko, 9-8 razred. Druga nič, v srednji šoli skoraj nečem. Spomnim se brata v, iz zapravo, sobe nasprot moje. Živ, ne, veliko prej rabil se učiti. Je pa danes on menedžer zelo uspešen. Jaz nisem tukaj menedžer, jaz bolj tak, rad kaj povem, rad kaj slišim. In zaradi, glede, šolski sistem, ne bomo ga preveč komentirati, ampak je izredno velik, ne bom rekel napak, ampak rezerv. Ogromno rezerv. Ogromno rezerv. Evo primer tukaj, kjer od vas tudi tudi projekta zaposlitve, socialne. Tudi vem, da imate tle se prvi projekt, pri njih sem predaval. Če bi pravilno otroke od mladih let se nagrajevali, ne bi bilo brezposobnih oseb, ni variante. Upam to reči. Spet so redke zeme, kjer se stvari, se pravi se rado, ki zalomi. Ampak, če človek od mladih let vajen biti in kreativn in iznajdljiv, in vedno dati se od sebe, karkoli je, pa vedno se najde nekaj za početi. Vedno se najde nekaj za početi. Absolutno vedno. Ali se učiš tu jezik, ali se učiš kuhati. Ali ni da ni vedno nekaj. Plus, s tem se strahov znebiš. Navezanost je zelo strahom povezana. Zakaj? Vidiš, če si navezan na, ne vem, na uspeh, tukaj, kako boste zdaj rekli, ali se bo kjer ostal, pa bo kjer šel, ali boste knjige vzeli, ali jih ne boste vzeli, kako boste komentirali, ali bo kaka kritika. Jaz sem lahko zelo tak prestrašen, zelo tak plah. Lahko celo zavajam druge. Dam primer, pred leti sem na šolah, ko sem začel predavati, sem rekel, neče bom jaz, da ne bom preveč konkretno kaj govoril, da sem čaj, ne bom kjer ga, ne, da ne bom kjer, tak, da ljudje so počutljivi. In sem zelo tak pacal, ko sem govoril. Tak pacal, pred, ne, tak pacal. In kak, zato, da bi me še povabili za otroke, za, ne, za, ne vem, za starše, za predavanje, rezultat je bil takšen, da me praviloma niso nekam, da me niso več povabili iz te šole. Odkar sem začel pa bolj tak govoriti, tako kot je, spet ne zdaj žaljivo, ne, ne spoštljivo, ampak brez da se hudo bojiš, kakva bo reakcija. Ampak upoštevaš malo situacijo, ampak dobro namerno. Skoraj po vsakem predavanju, prite še, to moraš otrok slišati, to moraš starši slišati. Ekstra važna zadeva. Zato na razgovorih za službo, na kaj se fokusiraš, ko prideš? Večina nas ne, utrpne v kakih takih situacijah. Jaz sem izredno zanimivo izkušnjo v knjigi opisano pred leti. Evo, v šoli sem se čudil, kje mora bo jaz ruski jezik učiti, kam te bederije narod uči. Kasneje se je izkazal, da evo, še danes, cele dneve pravilno berem, gledam rad ruske filme, a učitelje imam iz tam, iz raznih držav. In dobim ravno v tistem času povabilo za delo v, to zgodbo že poznate, da ne ponavljam, ne še. Dobim ravno v času, ko mi je, evo, ko se je moja takrat druga največja vezanost lomla, da gremo po vrsti, to je praviloma ste že malo načel vezanost na sprotni spol. Pravi na, naj ko se za ko si zaljubljen, zamenjaš not za dan, ko si. No, to je ena taka velika, velika navezanost, se pravi zaljubljenost. Sploh moškim se ne priporoča biti preveč navezan, preveč zaljubljen. Zakaj? Ker ko si zaljubljen, takrat ne, možgane nekako v škrnici odložiš, pa ne, hodiš pa z drugimi deli telesa po svet, kar nekaj najbolj priporočljivo, dolgoročno. Zaljubiti se pa v življenje, to je pa zelo priporočljivo. Zaljubi se v življenje. V to, da narediš lahko kaj lepega. Ko prije sonček, reč zdravo sonce, tak je moj prijatelj, pozdrav sonce v delu, poznate, vaja, jogijska vaja, ne? On je en mesec pred njim slišal, da je na drugač način pozdrav sonco, njega je na balkonu, na Štajerskem. Zdravo sonce, lepo te videti, pa je zdaj. In tudi ta, imamo dobre vezanosti, da ne pozabimo. So dobre vezanosti na, evo, da se zjutraj zbudiš zgodi. Dobra vezanost, da te lovadiš. Super vezanost, da si kulturn. Super vezanost, da si človek. Fantastična vezanost, da si dobričena, tudi dobra vezanost. In jaz sem ravno takrat, evo, sred agonije, ko smo šla s punco na razen, po nekje, kaj, 5-6 letih. S tem, da želel sem v Portorožo, denarja sem imel dovolj, službo, nisem rabil hoditi, sem preko spleta se znašel. In gremo vsak za sebe, pa nekako, je bilo, vete, človek se automatsko navadi, ni zdaj, da bi kar lahko odložiš, ko pozabiš. In sred
Niko je najbolj stiskal, ne, da dobim na mail povabilo za delo prevajalca v Moskvi. Ruščina, slovenščina. Jo, kak bi zelo pasel, malo okolje za me, jaz sem tukaj da lahko kupne sreče na obali. Ampak ne morem imeti službo, če ne znam tudi neč povedati po rusko več. Mi pa reče kolega, in tudi takrat sem začel malo pozvati nekaj te naravne zakone, na ključi, ja, podnarkovali malo raziskovati. In je rekel, lej, mogoče pa ti je pa namenjen, da je pet gor, nimaš kaj zgubiti. Sem rekel, ajde, gledam če najdrugače na izletu, globalno nekaj pojest fajnega. Pridem na sestank, rečem, to je bila na velika firma dol na Ljubljana Vič. Pridem na sestank. Prvo sem se začudil, ko je vidim ime, priimek direktorja, Martin Krpan piše, ne, Martin Krpan, ne, gledam tak njega gor, ne. Ni ljudi, Martin Krpan, ni bo nobene mule zadi, pa nobene soli. Pa sem se začel malo smejati, tak če sem bil sproščen. Pa nič nisem pričakoval od službe, nič. Prišel sem uspod, ajde, če sem že povabil, ajde, nimaš kaj zgubiti. Praša, ja, Andrej, znate kaj je rusko? Se rekel, le, iskreno, imam sicer v življenopisu napisan drugi tuj jezik, pa ne znam nič. Ker nisem na faks hodil, imel sem učiteljico, ki me je, ona mi je popuščala, videla, da ne bo nič, ne, da nima smisla, da ne trpinč, da nisem bil izločen. Ona ne bo tako čudno gleda. Pa mi reče, a se lahko naučite, če gremo čez en mesec šele v Moskvo? Se rekel, le, to sicer po moje boljš, da kjerega drugega zamete, če, ker res ne znam skoraj nič. Ampak, če gremo rešiti, da takrat ja, se lahko naučim, ker sem začel ravno takrat poslušati predavanja o psihologiji, pedagogiki, vse, kar danes počnem, od avtorja, evo, ki me glih kar pisal, videl sem na WhatsAppu sporočilo, iz ruščine v hrvaščino. In sem cele dneve takrat poslušal predavanja. Cele dneve. Združil, prijetno s koristim. In on me kliče, se pravi ta šef, Andrej, pridite z nami v Moskvo. Sem si mislil, kako je tako, normalno, če sem ti rekel, da ne znam, da ti imel za prevajalca imel. In ko sem prišel, prvo presenečenje, ko smo šli na vizo, vizo iskati na ambasado rusko v Ljubljano, je vize izdala moja učiteljica iz fakultete, ne, imela bojno službo, pa me vidi tak, ko pa ti tukaj delaš? In rekel, ja grem v Rusijo, zdravstvite, privet, ne, ja bodo prevočit. Ne, nezmožno, rekla, nezmožno, ne mogoče. Se rekel, lejte, ne, čudno se potam, kol ne veš. In ko sem prišel na sejem delat, se je izkazal za resnično uspešno, se pravi vse, kar sem počel, in sodelavci zraven. Bila mi potrditev, kakšno moč ima, se pravi, da ti vse nekaj prav pride v življenju, druga pa, kakšno moč imajo besede pozitivne, kjer govoriš. Ker v lekcijah, kjer sem poslušal, tam sem naučil samo lepe stvari govoriti, pozitivne besede. In, ampak to je ne druga tema. Poanta, ker sem bil polno nevezan na sestanku, jaz če bi tja prišel, jaz bi dejte mene vzeti. Kaj bi me vzeli? Se pravi, če bi bil na rezultat vezan. Ali pa če priješ na zmenek, takle gledaš. Kaka bo reakcija? A bo rekla, oh Romeo, Romeo, marry me, marry me. A bo rekla, A bo rekla, razumete? Kaj bo rekla? Ne, policija, tukaj imamo enega zmešanega, vidite, pridite po njega. Eto, zaradi nevezanosti. Tako da, če je šlo, vidite, zanimivo, oseb, sploh moški, ko ste prejeti, o moški, ki so praviloma najbolj zanimivi za ženska, so moški, ki so nevezani. Ne, eden, ki je tako polno, cel odvisen od tebe. Praviloma je to sicer všeč sodobnim ženskam na začetku nekaj časa, pol po enem mesecu dveh misli, pa kje sem tega pacijenta najdla. Če pa eden, ki je pa vezan, ne zdaj, da je lenuh, mi smo rekli prej prava navezanost, se pravi, da dela tist, kar je treba, hkrati pa ni od feedbacka vezan. Hod v službo, super, ne bo se dal izkoriščati šefu, tudi vidite, mi, ker smo vezani na službe, včasih nezdrave kompromise delamo to, kar drugi z nami delajo, kar se obnašajo do nas. Reče se, da ta prav moški je doma ko pudl, ali pa ko muc, v svetu je pa ko tiger. Sodobni moški smo doma, včasih kjer celo nasilni, nažalost, v svetu pa tam ti pa po glavi serijo nekateri. Mogli bi jih kontra biti, kdo izražen se upravičujem, da podarim, da poanto podarim. Tako da, in tudi, če si preveč na partnerja, ja, vezan, spoh, ko si samski, na idejo, da bo, kje je zdaj ta moja duša sorodna, kje je ta, ki bo mojo vrzel, moj ta ogromno to fliko, kje, kdo bo to za fliko? A je tako oseba privlačna? Tako oseba privlačna? Tako oseba odbija vse okrog sebe. Eden, ki pa daje, ki pomaga, ki seji, taka oseba bo pa zelo, zelo zaželena.
Enega mojega kolega, evo, Miniha, so, ko je spal v hramu v Sloveniji, so ga rabili študenti čuvati po noč, ker je pod oknom, kjer je, ne, pod oknom sem spal in bil sem vesel, najljubše v vasi pesmi sem pel, pod oknom sem stal. Ena je bila zelo, se pravi, skoraj malo bolno na njega, se pravi, vezana. In je po noč čez okno hodila v hram, zamislite se, špleza. In so mogli, najle zaradi tega, niso se so mogli menjavati, da ni k njemu šla. Tako da je treba te zadeve malo drugače probati zastaviti. Ne? To je pa proces. Včeraj sem enega predavatelja poslušal, pravi, 15 do 30 let rabiš vzorce, kjer imaš iz mladih let, ne, vezanosti, recimo mnenje ostalih, ekstra velika vezanost naša, da lahko te zadeve malo posodobiš. In evo, zaradi tega velikrat pred tablo zmrznemo, večina strahov je vzrok naših navezanosti. Konkretno, kaj to pomeni v praksi? Če preveč teoretično govorim, povejte, bomo čim bolj konkretni še. Se pravi, pretabljati, zakaj strah, priješ nastopati ali pa, zakaj te doma ni strah, ali pa s kolegico na čaj, če pomalj hrepetaš, nobenega strahu. Ko priješ pretablo, strah. Ker o čem pretablo razmišljaš? Je to rezultat. Navezanost na rezultat. Zakaj te s kolegico ni strah se pogovarjati, ali veliko rezultat razmišljaš, kaj segmenta? Če prava kolegica lahko rečeš, kar češ v razi. Dobro, namerno se razume. Jaz imam enega tazga, res da pravega prijatelja in to je redek luksus, ki te zaščiti, sploh če človek še malo učen zraven, pa dober, te zaščiti pred depresijami, tesnobami, polomijami, pa še čim. Depresija, vezanost na preteklost ali pa na trpljenje svoje. Eni uživajo v svojem trpljenju, poznate kaj se tazga? Prav uživajo. Ja, dan sem pa slabe volje. In slabe volje cel dan. Če vidiš, da si slabe volje, neč gremo laufat malo, dej bo despre. Jaz to dan sem se zbudil, prav se rekel, jo, pa dan tri predavanja, štiri, nega biksa, ampak vidiš, treba um urec spraviti. Hladen tuš, 100 sklec, 100 hrbnih, 100 trebušnih, malo potelovaditi ven, malo laufat, malo vode spit, meditacija nekaj časa in si, ko je ura 6, si že takle. Reč bi bil pa lahko cel gotov, cel tak, cel zankamer tlele, pršel sem, ja, se upravičujem, ne bi šlo skozi. In vsak od nas je navezan, odvisno v kakšni zavesti pa smo, ne, kako bomo to navezanost našo izražali. Tako da, ne preveč o rezultatih razmišljati. Ne preveč. A so od nas rezultati odvisni? Zmeri. Praviloma nikdar niso. Jaz tukaj pridem, vidite, enkrat vas je 20, enkrat vas je, ne vem, 25, enkrat jih bo 5, enkrat ne bo nobenega. Ko sem v Ljubljani pred leti predaval, reklamo, promocijo pokriješ, ne vem, potni stroški, nekaj znese, urce dve predavanja, veliko mesto, ne, 250.000 prebivalcev, pridem v predavanco, en dijak sedi spredi. Se še, kako je za to, ne? To je bilo gre na 5 leti. Pa takoj, moj ego malo znese, malo slabe vole, na 2 ure pa že nam tlele za enega ne pride poštev, ni variante. In se hodil že iti, njega sem tako se, kdaj, lej, sem pa čutil nekaj noter, ej, vsece pa predavi, vsece. Pa spet na interni boj. Ne bom za 1-2 ure, to pa že ne. Pa spet vsece. Pa sem k sreči popustil in sem se, ajde. Ampak sem rekel, lej, če si že pršel, tako tudi neprimerno, fejs neprimerno. Lej, če si že tukaj, bomo nakratko, lej, če smo samo, no, ma zdaj 2 ure, ne, ne predolgo. Ja, ok, tako zelo spoštljiv, ponižen dečko. In lepo se zaklepetamo, ne vem, pol urca pa pol mine, tak, ne pridejo ljudje v učilnice že. Kot kje za to, ja, ko 2 ure smo že tukaj, da smo se imeli. In na koncu reče, ej, Andrej, tole, kar vi govorite, se zdi meni zelo, zelo smiselno, zelo pametno. A bi prišli vi, jaz sem tam predstavnik skupnosti dijaške v enem domu v Ljubljani, a bi prišli vi predavati našim učitljom, našim dijakom, nekje 80 komadov bo prišli, bote imeli vse pokrito, sam povejte, kakšna je cena predavanj in meni notri samo mi sam si... Ne, kakšen test sem dobil pred sebe, ne, kakšen test. In to se mi dogaja že praktično, ne, ker končni fazi je tudi zdravstveno stanje, s katerim sem imel precej izzivu mladih lepih, dan so minimalne. Minim, tukaj da vem, da imam telo, da nisi zdaj, ne, da ne poletiš kam, tukaj da se malo, ne, in je
Zakaj? Ker zavestno probam delati na tudi lekcije, kjer koli poslušam. Poslušam predvsem nevezanosti, pravi nevezanosti. To pomeni po domače, nared, zmeri vse, kar lahko narediš, rezultate pa. Ne se jih brani, zdaj, če pokrijejo predavanje, super, hvala lepa. Ampak ni pa zdaj sam zaradi rezultatov. To je to. Navezanost je z egoizmom povezana, direktno rečeno. Z egoizmom. Ne. Potem, en kolega je imel zanimivo izkušnjo, po pomoti se je prste cekl pred leti. Zanimivo delo je kot mesar, ni pa hotel službe pustiti, ker je rekel, da je tako plačan, da je, ne, ono, se vete, velikrat imaš izbiro, ali denar, ali pa sreča, ne, se treba bolj ne, odločiti. Najbolj pametni združijo, se pravi, ej, eno in drugo. To ima razum koristi, da znaš združiti prijetnost koristi. Mingrede, ena naših največjih vezanosti, vezanost če posebej na hrano, pa zvite, če začneš govoriti o palačinkah, ne jem palačink, ali pa ne jes palačink. No, rad bo, ok, pač, ta prav, ne jes palačink. Če začne govoriti, ne jesti jagod, ok, ta pač ne je jagod. Če začneš, ne jesti jogurto, ok, pa ta pač ne je jogurto. Ej, krofu ne, ok, ta pač ne je krofu. Ko pa en začne omenjati, kjero hrano? Meso, tam pa se pa našpiči narod, polovička nekje predavanjice. Sploh, če v kakih takih krogih predavaš, ne, takoj, taka, čutiš napetost, zakaj? Zaradi naše velike vezanosti. Bom rekel direktno, zaradi naše oprane glave. Zaradi naše oprane glave. Ker medicina, farmacija, prehrana, veste, kaj vse, kakve stvari počnejo z nami. In tudi tukaj razišče. Kadarkoli nam žila ven stopi, tak, brez veze. V smislu, da kar tak reagira telo. Vedno se vprašati, ej, da vidim, a ni tole, kje so vzroki tega? Ker imamo vsi, mi imamo neke take vzorce prirojene, ki niso ravno mogoče mus v nas. In naloga nas je, da se jih osvobajamo z leti. Ja, imajo nalogu, da čim več zdravila prodajo lekarne. Ampak mi kljubci vidite, da... I ti važno, paše ali ne paše v sami, to je dobro. Zato vam jaz pravim, da... Zato vam pravim, da sem... Ni da ni, zato se vse angliško... Lahko ponujejo, moš pa svoje možgane. Ja, e, zato pa je... Ne vem, pomaga, ja pravi, to je podobno, ja. In bi prodati. Zato pa leta je... Zato pa leta je, navešte se na iskanje znanja resnice, to je zdrava vezanost. Ja. Iskanje znanja, ni slaba farmacija samo po sebi, dela veliko dobrih stvari. Ampak se je tako, kot se vse, tako kot se je religija sfižla, izvorno, to je čista zadeva, to je čista naravnost, popolnost. Ampak se sfiži. V stiku s človekom, v stiku z sebičnostjo, se sfiži. Primer lahko damo pri religijah. Navezanost, se pravi, sam mi vemo, kaj prav. Ne? To je na robe, to ni tudi nikjer tako ne piše. Zdravila, kljub tem, da jaz podam zdravniku, ne, zdravice za nekaj, se plačuje. Od sveč k mazilom, to vse nekaj naravnega in to se plačuje. Kod je lete, jaz sem naučil predavanje zvečer naravno zdravljanje kroničnih bolezni, Nisem doktor po izobrazbi, hkrati sem pa videl pri na mojem telesu, kako so zajedno zadeve delovale, ne vem, preučujem nekaj časa ajurvedo in je, nismo nobenih krem prodajali, nobenih zdravil, nobenih svečk, nobenih injekcij, pa ničesar, pa da ponavljam, nisem proti temu, ampak sem proti zlorabi vsega tega. In je, vete, kakve spremembe so možne pri človeku, ampak je važno, koliko je tudi sam proba, koliko je sam pripravljen, to je druga tema, koliko je sam pripravljen spremeniti. Tako da, Ne se dati varati po nepotrebnem. Ne se dati nikomor. Nikomor. Iskati esenco. A je kjera Sara tukaj? Beseda Sara pomeni esenca. Iskati esenco v bistvu življenja. In to človeka osvobodi. Da pa preden pa do tega prideš, mora razne te plasti, iluziji se reče, leteti v stran. Se pravi navezanost na, ena izmed, se pravi navezanost na, evo, to, kar rečejo tej, kar rečejo strokovnjaki. Strokovnjaki velikrat ne vejo, kaj je res, pa kaj ni. Lahko imamo to še kako temo, recimo. Ne? To vidite v temu, da znanost zvesto obljublja rešitve. Ja, smo bliz. Bomo odkrije čez 5 let. Ne? Ampak vidite, kakšen je rezultat? Pol ljudi depresivnih, pol ljudi ima raka, če, ne vem, 20% ljudi brezposelnih, 70% družin razpade, tako ali pa drugače. Tukaj nekaj ne štima. In je, kaj bo s tem fantom, se pravi, ki se prst odsekal, pridem k njemu, pa sem pričakoval, da bo cel bled, cel nervozni, cel živčen, cel napet. On nasmijan, ne, tako visel, muska, doma špila. Zdaj, kako ti? Ej, ko stari, skužil sem, da če sem tukaj trpil zaradi tretjine prsta, kjer ga sem si, nisem si ga neleš, ampak ne. Prav, kako bom šel jaz trpil, ko mi čas odnese vse, kar poznam, čas odnese. Čas je ubijalec, ne, znači ne nosi vse. Davkarija, ne, čas, vse pobere.
Ja, da, apsolutno vse. Ne samo tretjino prsta, ne, glasje začnejo odleteti ven tam, kjer ne bi začnejo ven špet, tam, kjer tudi sicer ne bi skozi uhle. Ne. Pol ti sposobnosti telesne vidiš, ne, letijo. In če človek ne trenira nevezanosti z leti, je s časoma vedno bolj prestrašen, napet, dementen, nervozen. Če ne treniraš navezanosti sočasno, s tem, da redno probaš zadeve deliti, da je pa vedeti, da tukaj ni absolutno nič tvojega. Kakšen si na svet pravi? Ali pa, ne, kakšen? Pozdravljeni. Kakšni pridemo na svet? Ne? Prideš brez vsega. Ne, še brez zobov, ne, pa je zob, zraste še kaj druga zrana. Zraste, nak, greš kakšen iz tega sveta? Nak. Kaj pa za časem si pa v tem svetu? Si pa moja, moj kemik, moja žena, moja ona, moja država. Patriotizem je ogromno problemov v svetu naredil. Vojna balkanska, kaj je to bilo? Patriotizem, se pravi, srbski, hrvaški, bosanski, slovenski, muslimanski, krščanski. Vidite, kako naredi navezanost na narod slabega. Kaj uči modrostca stara? Da mi smo mi ne bosanci, ne slovenci, ne uno, ne uno, ampak smo tukaj bratje in sestre, ljube duše, vsi mi. Tako da je velik stvari sada ne posodobiti. Tako da, ko smo na mnenje ostalih vezani, ja, kaj si po narod mislil? Kako trpimo zaradi tega? Zaradi potrditve, navezanostno potrditev. Narod sam ga sebe ne sprejema večino, gre sam sebe na živce kjer. Kje bo si tebe sprejeli? Praviloma, ajde, se, če mar si kje te bojo, ampak povsod te pa sigurno ne bojo. Eta? Zgaj bi od tega bil tukaj odvisen. Zato, kar rabiš objem, rabiš stik, vsak od nas to rabi. Ampak probati te zadeve ozaveščati, pa na drug način jim, na drug način svoje potrebe zadovoljevati. Potem, kako smo od telesnega izgleda odvisli, ko je telo, ono, to dame še bolj trpite večino zaradi tega. Malo zares v filmih, ne, se praviloma iz žabice v princesko spremeni, ne? Kaj pa življenje včasih? Življenje včasih pa kontra, se pravi, ne? Malo črnega, ne? Malo crnjaka reče na Balkanu. Ampak vidite, če si preveč vezan na telesno lepoto, slej, ko prej boš trpo, začne zobi ven leteti. Jaz sem znači, mi pri zobu zdravniku, pa je, ne, delajo popis, ne, gledajte, ko znači. 7, ne vem, plomba, 6 manjka, 5 plomba, 3 manjka, se je potiho. Se pravi, vsak to drug manjka, ne, tam plomba, manjka. Razumete? In zdaj lahko tudi z grozo, ne, lahko z grozo na to reagiram. Ne. Mislim, slej ko prej boš krba, ste tako? Slej ko prej. Lej, ne samo na koncu, tudi na začetku si škrbast. Ne? Pri enem letu, dveh letih. Tako da vidiš, če si pa fejst vezan, na kako te razgleda, boš slej ko prej imel hude, hude probleme. Spet, jaz se boljš počutim, če tako bi si obrit, pa da si spočit, ampak ne bi pa smeli pretirano v to smer ulagati. Ker bo čas svoje naredil. En znanc moj, ko sem prišel v Ljubljani do njega, gremo v kopalnico, vidim, školjka je, tuž kabina je, špegla pa nikjer, ogledala. Pa ga vprašam, kje imaš špegel? In rekel, nimam ga, da se ne poistovečam preveč s telesom, da se ne navezujem preveč na telo. Pa sem potem jaz, pravi, tudi nisem nekdo, ki bi se zdaj veš ne, hudo veliko špegel rad gledal. Recimo, gledanje v špegu pretirano povečuje egocentrizem v človeku, narcizem v človeku, spet ima funkcijo gledano. Ampak ne tako, ko ga dan koristimo. Pa sem pa parkrat predaval na Facebooku in uživo, pa vidim gor na kamerici, tako zeleno, pa še komentarji so mi pisali, ko imaš pa to zeleno tam za zobi, ko pa nisem prejedel, pa nisem šel pri špegu, pa je se pravi, solata ostala tam nekje. Vse svojo funkcijo. Kaj tudi na to, eni kolegici so prijatelji, malo za hec, malo za res, so rekli, da lahko na podlagi njega telesa veš, kjer mesec v leto je. Zdaj, ko jo vidiš, lahko veš, ali je marc, ali je april, ali je sred decembra. Ker, ko je bil marc, ne, ali pa april, se je že malo za sezono, ne, je se prav začela več miga telovadi, je bil pa december, ne, je bil pa december veselji. Tudi na kilaži se poznamo.
Zato tudi na to ne biti preveč vezan. Zanimiv. V kulturah zrelih so dame pokrivale si čim več telesa. Zakaj? Prvo, bolj kot je skrito, bolj je skrivnostno, bolj je zanimivo. Drugo, kot je od spodi, lej, nekako ne briga tukaj čist sarzga, kaj tam je. In nisi tudi, vidite, tukaj odvisno od ne, nekih eksternih, zonalnih faktorjev. Potem, zakaj je pa navezanost, vidite, ključna za mir? Smo vali, ne, svoboden mir. Zato, ker če sem jaz stalno zdaj odvisno, od kako vreme bo, vidite, navezanost na dobro vreme. Povejte, kakšno je dobro vreme, kako zgleda. Koliko mili barov je, koliko je, ali je mavrica, ali ni, ptičice, ne, so, ali niso. Ne? To je dobro, slabo, to človek zrel, ne gleda stvari kot dobre na slabe. Ne gleda. Ampak jih vrednoti, aha, takole je, ej, takole je. Tudi vidite, tukaj imate obraze go različne, ne. So dnevi, ko si, zgor, tak pa si dnevi, ko si, ne, ko si bolj takšen. In če si preveč vezan na zunanje okoliščine, si lahko v hudih škripcih. Na kaj smo še vezani? Zihar še na kaj? Na otroke. Če ste na otroke preveč vezani? Na glasbo. Na glasbo, to je super. To se leta, mislim, to je glasba, človeku lahko pomaga. Spet, če si pa na glasbo vezan, ki je mogoče ni tukaj, ne, dobrodošla, zna pa človeku face face škodi. Človek je v bistvu na vse vezan okrog sebe. Na vse. Ne? In je na zemljo smo še zelo vezani. Vidite, koliko špetira je. Moje, tvoje, naša zemlja, mejni spori na carini. Ne? Koliko je spet to inteligentno? Koliko je to inteligentno? En astronaut je na lekciji rekel. Je rekel, veš, jaz bi vse politike poslal za vsaj za en dan, dva gor v vesolje. Da vidi gor oddaleč, da ni tukaj nobenih mej na svetu, ampak je to ena taka velika krogla. Spet eni pravi, da je svet ploščat, zdaj ne vem, jaz tukaj nam se te debate spuščal, ampak da ni nobenih tudi mej konkretnih. Zdaj jaz sem šel to dopovedovati s Putinom, pa Trumpu, pa še kjerom. Ampak da vem, da karkoli dobim, ali pa karkoli imam, super, dobrodošlo, čas, lekoli nimam, to je očitno, lej, tako je. Tako je. Kak pogosto so otroci nervozni, ker jim starši ne zapustijo zemlje, ali pa, ne vem, avta, ali pa To je zaradi navezanosti, zaradi pričakovanj po domače. Lahko tudi pričakovanja enačimo za navezanost. Ne. Ne so pa pričakovanja, a ti že kot pa neka navezanost. Večje razočaranje povzroča pričakovanja. Ne bi mogli reči, da so pričakovanja preprosto navezanost na tog dogodku. Na nekaj, kar se bo zgodilo. Se pravi pričakovanja od nikoga, da bo nekaj dal, da bo nekaj prinesel, da bo nekaj rekel, rad te imam, ljubim te, sakam te, žetem. Ja ljublju, ih libedih, volim te, I love you, kaj še obstane? Me že ima, da bi te. Ne? Me že ima, da bi te, to se te pa še dolgo nisem slišal. Parlez-vous français. Tak da, navezanost na prihodnost. Ko mi čakam, da bo konc tega predavanja? Ko mi čakam? In ko dočakaš konc predavanja, Ko mi čakam, da prijem domov. Vobreš domov, ko mi čakam, da grem zvečer ven, ko mi čakam, da prijem s taksim domov, ko mi čakam, da se zjutraj zbudim, gremo tja. In celo življenje, ko si mlad, ko mi čakaš kaj? Ko mi čakam, da se poročim. Pol nekoga življaje prinese, ko mi čakam, da ga pamet sreča. Ne? Pol, ko mi čakaš koga? Ko mi čakaš otroke? Ko mi čakam otroke? Ne? Ko pride otrok? Ko mi čakam, da odrastejo? Koliko, da bojo samostojni? Ko so samostojni? Ko mi čakam, da pride kaj nazaj domov, to od kakšen dan? In celo večnost, ko mi nekoga čakaš? Si navezan na prihodnost. Vmes pa caj teče. Ono uro ste videli, je ura, kjer se pravi, napisane so ure, ampak je cagar. Pri vsaki uri piše sedaj. Sedaj. Ne? Ne pol, ne prej, sedaj. Tako da, te navezanosti. Navezanost na otroke ste zelo. Zdaj jaz lahko tukaj pametujem. Ne razumem, ampak je, hvala lepa. Se pravi, na otroke avtomatsko leto v družini, naravno si vezan na družino. Ne pričakovati zdaj, da bomo se pravi doma šramiljo, poročen, otroke, pa zdaj polno človek ne vezan.
Ker če bi bil polno nevezan, lahko en resničen zgodbo povem, iz Puran. En fant je že v trebuhu poslušal modrosti različne, Šuka Dolgosvami je bilo ime. Se pravi modrosti, kako čaka na tem svetu vse. Ne, kaj se tu vse dogaja, ne ljudje si nagajajo, vse ljudje so tudi lepe stvari, ampak prav z bolo boš pol, pa k zobarju boš šel, pa žena te bo mora biti manj čudno gledala, pa ne vem, pa voda v koleni, pa še kaj. In kaj te stvari poslušal, ne, plus rekla samo, da ni pa naravno človeku tudi, se prav, roditi se celo, pa umreti, prav tu ne rab niti duša tega. In kar je slišal, kak je ta svet, ni hotel iz trebuha prideti. In je bil več kot 10 let v maternici, tudi lahko si prvo predstavljati, kak je imeti v trebuhu otroka starega, ne vem, 15 let. Že doma v bajti ga težko imeti, kaj šele, da ga imaš na trebuhu. Ne? Najčudna zgodba mogo zaterna. Ki je prišel pa ven, pa takoj, ko je mama rodila, se je vstal. Sam zalovo. So rekel, alo, Šuka, ne Šuka. In rekel, nočem imeti s to familijo, ker vem, da sem sam nezdravo navezan ljudi okrog sebe. In ko bo, ne vem, babica, ko bo, ne vem, prej smrt, bom trpil kot konj. Ko bo, ne vem, tašče ne vem, ko bo, ne vem, ko bo trači, da vem študirati, bom trpil kot konj. In je rekel, ne bom se na to navezval, to zdaj govorim za primer neke vrste, njega so klical kot angliško transcendental maniac, sprav, za večino ljudi je to čisto noro razmišljanje. Ampak na kaj se je on vezal? Tako, da bo kamorkoli gre, da bo ljudem pomagal. To kot je mati Tereza, vidite. Ni imela, se pravi, moj otrok, ampak kjerkoli je bilo, noben ga se ni rastila, ampak vsem je poskušal oddajati. In je bila na to vezana. Tako da, kak take vezanosti poskušati zdraviti? Prvo, če vidiš, da je nekje preveč vezanosti, ne, sploh ali da so starši na nas preveč vezani, ali da smo mi preveč na starše, probati elegantno začeti te stvari mehčati. Ne kar odsekati, ne, ampak mehčati. Se pravi, mame bi ne razumeli starši že od samega rojstva, to smo imeli sicer tudi temo v planu, pa smo jo pozumeli, ne vzgojem verenih zdravih otrok. En citat Haima Ginota je zelo lep citat. Prav, vaši otroci niso vaši otroci, ampak so otroci vesolja, otroci življenja, otroci narave, otroci Boga. In, ampak to človek pozabi, če nisi redno v stiku s tako mentaliteto. Veš, da imaš poleg sebe simpatične, prikupne, igrive, take vesele osebe, naravno se na njih navežeš. In nisem nikoli srečal oseb, ki bi evo, bolj trpel kot mame, ki so zelo male otroke izgubile. Jaz se ne morem te bolezni, te bolečine, niti ne morem si predstavljati. In je zaradi tega, vidite, še teže to, da se pravi, imaš otroke, imaš moža, nisi pa vezan na njega. Je najtežje. In to ne bi človek treniral skozi celo življenje. Zato v večini tudi hramov ali duhovnih kultur se zjutri lekcije ne poslušajo o, ne vem, slovnici, matematiki pa še čem, ampak je zjutrajne predavanje. Predno gre človek med ljudi, poskušaš vsaj pol urce poslušati o pravi nevezanosti. Jaz tudi zaradi tega imam na Facebooku lekcije, da se malo nacentriraš za med ljudi, ko prideš. Ne? Da ne boš preveč pod vplivom eksternih faktorjev pa dogodkov. Ne? Potem smo nekakaj naše navade navezani, je tam recimo alkoholiki. Ne? Alkoholizem je žroko kot navezanost na alkohol. Potem nekdo, ki vara ženo, ne? To je spet navezanost na, se pravi, na varanje. Eden, ki ga čmradi non-stop, navezanost na čike. Vsak od nas ima nešteto vezanosti. Si pa sem zbere zdaj na kaj boš. Na kaj boš. Tako da, pol na svoj prav obstaja vezanost. Ne? Vsak ima svoj prav tukaj, tukaj na 20, 25, vsak ima svoj prav. Je tak, če bi zdaj začeli govoriti, bi vsak lahko razlagal po svoje, kaj je prav, pa kaj ni prav, pa kaj bi mogli biti. Vsak ima svoj prav. Tudi ena od funkcij tega sveta je, da nam to omogoča. Ok, lahko misliš, da si bicikl, da si Napoleon, da si, ne vem, karkoli. Vprašanje pa je, zdaj, koliko je to res, ne, koliko je to praktično, koliko ti date rezultate. Da. Tako da. Zdaj pa lahko tukaj predvsem gremo evo, na prakso zdravljenja nevezanosti zdravih, oziroma prakso razvoja zdravih nevezanosti. V vseh kulturah so priporočali, da se vsaj 10% stvari, ki jih človek ima, da jih daje, da daš. Koliko danes dajemo? Zelo malo včasih. Tisti, ki dajete veliko, avtomatsko so to osebe bolj srečne in bolj nevezane. To niso zato učili, ker
bi preprosto ne bi imeli kralji denarja, ne, ali pa ne vem, ali pa institucije druge. Ampak ker so ljudje, ki so bili odgovorni za vlade na svetu, so vedeli, da če ne bojo ljudje dajali, bojo avtomatsko odvisni postali od stvari okrog sebe. Vidite primer, ljudje, ki imajo precej nizke plače, ali pa ki smatrajo, da imajo premalo evo financ. Naravno, praviloma ne dajo nič drugo. Imajo za osnovne potrebščine, ne vem, za svoje stvari, ne širijo pa tega z drugimi, ne delijo z drugimi. Kakšni so simptomi takih ljudi večinoma? Kak se obnašajo? Kakšno imajo rezultate? Večinoma so zelo napeti, nezadovoljni, osamljeni, prestrašeni, depresivni celo, zato ker ne dajo dost. In posledično zelo obvezani na vse, kar imajo. In ko zgubijo še to malo, kar imajo, se jim življenje trga. Psihične bolezni, draga ekipa, so povezane s to, z nerazumevanjem teh lastnosti. Vse je, praviloma vse je rešljivo, če človek proba v zdravem kontekstu začeti na svet gledati. Praviloma vse, ne moraš verjeti. Zato dajati čim več. Vete, kaj naredijo v Indiji, če prideš nekam, pa če ti nekdo pohvali, jo, kak imaš lepo jopico, kak imaš lepo jopico. Ne? Vete, kak reagirajo, sploh na svetih mestih. Pakle. Ne? Pa ti jo da, pravi, gledaj. Ne. Takle reagirajo. Jaz bi naga ostala. A? Kaj vrate? Naga bi ostala pol, pa dobim kompliment. Ampak spet lete, trenirite. Pa da ostanem naga. Mislim, sve čist, ne? Treba biti praktičen tudi malo, ampak je. Ne, ampak je, lete, osnova je dati nekaj, kar čas ljudi reči, jaz, zan smo tukaj, smo dali, tam smo otrokom dali, smo dali obleke. Kjere obleke smo dali? Najboljšo majico, kjero imaš za predavanja, ali si dal tisto tam, ko je nam nekaj strgan, pa tam je nek flek, pa tukaj gori liste, ko trgan. Kaj si dal? Spet bom, lepo, da se daje, se razume, hvala Bogu, da se daje. Ampak, laj bi rekli tukaj, da smo se densko znebili enih storitih. Ne rabimo več, ampak smo tudi dali. Je lepo, da bom jasno. Ampak s tem ne boš hodil treniru nevezanosti. Nevezanost treniraš, če daješ nekaj, kar imaš res rad. Jaz, ko sem na lekciji omenil, ali pa nekaj, na kar si vezan. Primer, ko sem pred leti vstal, evo, sem šel v Indijo, internet ste rekli prej. Prideš tja, nimaš kartice, ne vem, tam je mrežja. Trpil sem, kako je en dan, nisem vse prišel. Nisem prišel vse. Potem sem opazil, fertik stari, moraš verjeti, kaka močna odvisnost je to. Da se super uporabiti, se razume, ne? Da pa, ampak večinoma on nas uporablja. Vse se snema, vse se beleži, kjer pa smo, vse pod kamerom, vse posneto, draga ekipa. Če bi radi, ne, če ste pozabili, kaj ste se tam menili, sam obrnite se nekakve te vladne agencije, te skrivne službe, tam povejte, kjer datum, kjer interval, pa se tu vse najde. Točno, kdaj si, kaj si potušen, kaj si, vse zacahnemo. Vse zacahnemo. In je, sem enkrat na predavanju to omenil, da ne, sploh če rečeš ljudem, zrelim, ne, če kaj pohvališ, ti bo tako dalje. In predavanje posluša en možakar v Mengšu, se sprav spomnim, in prije naslednjič do mene, pa tak je bil malo tak zvit, malo prebrisan, tak malo prav. Prije na predavanje reče, o, gospod Pišec, kako imate lep prenosni računalnik. Pa še tako malo prišel do mene, prav pričakoval, da bom res, da bom se kram bo laptop, da bom ga dal. In je, ja preko tega se ne način tretirati. Ste mu dal? Pa nisem dal, ker spet, ne? Ker se vidi, da ni bilo, ker ni bilo iskreno. Če bi bilo spontano, je druga stvar. Reče se, da če je spontano, to nekako tudi nad dušo je tebi hoče. Si spomeni. Če pa, ne. A? Si ne predstavljam. Če je meni kaj všeč, da bi kjer ima drugo podariti. Zato pa lahko se še zatim. Spomnim se, kako sem trpal enkrat na televiziji, sem šel na intervju. Pa jaz sem si kupil ekstra rad nosim, evo, moj stil, če bi radi, evo, radi drugo razveselili, da so take malo bolj ohlapne oblačila, naravni materijali, bombaž, pa da je kapuca, svetlo, pa da je tako malo daljše, da nisem ono, ampak tako da je udobno, da so udobne cote. In končno najdem en takšen na spletu, ne, najdem res in ga glih dobim. Prvi dan, ko sem ga oblekel, grem na televizijo, kamerman, pa res dobrično, tako dober, ne, dečko, prijatelj. Ja, kako imaš dobro, jopca, kje smo te jopce najedno? Pa mi še prviš na um, dej jo, sreko ne, dej mu jo, sreko ne, in mu nisem tako dal. Ampak vem, da bi bilo resnično lepo, da so bojoče in za najem odnos, vete kako drago ceno. 40 evrov, kaj je za 40 evrov, kot da nek tak odnos, tak, ne? In je, zato, tak spet zdaj ponavljam, če bo zdaj rekel, kakva šlepo žena. To si Miško. To je s kimi? Ne? Ampak gledajte, zato pa,
Ne, to je malo že... Ampak lete, zato pa znotraj... Čisto se pohvali. Znotraj, lete, kako imaš lipe lase, si daš lasulje, dolj si slameš, daš trgno, daš lahko lahti tudi. Tako da, biti nekako sam, kot zanimivo s tebom, meni. Drugače pa dajati vsaj 10% pravi za večino nas. Zdaj pa vidite, ba, če imaš plače Jurja, to pomeni 100 evrov na mesec, treba dati. Koliko mi damo od ne vem, Jurja, kar dobiš? Koliko dejansko damo? In zaradi tega, večina ljudi, ki take lekcije posluša, dajete. Zato tudi pridete na taka predavanja. Eden, ki sploh nič ne daje, samo takšen način, vertek, nor, kaj tam nekaj, bo zihre kaka sekta, fanatiki. Ker ti preprosto tudi razum ne pusteni stvari razumeti. Dajanje med drugim razum človeku krepi. Srce zdravi. Ne moreš sami dobro biti. Pravi, se pravi, celo feodalci, vidite, so imeli en dan, so imeli tlako. Ne? To je škaj 14%. Večina, drugače 10%, pravi za junake 50%, vsega, kar imaš dati. To ne pomeni, zdaj, da ne vem, tukaj vse razstavljaš, ampak da 50% svoje energije življenjske daš. Daš. Za največje junake 100%, kar kol imaš, tako kot se naredili, evo, Pedro Pekam, 100% na predaje. Ni zdaj, zdaj pa grem tjale, ne vem, puste me primer. Si vzame čas za sebe redno. Šila Pravopad, recimo, avtor iz raznih kultur. In zanimivo, najbolj srečne osebe so take osebe, ki so se navezale ne na to, da bojo probali imati ali pozornost, ali potrditev, ali sprejemanje, ali pohvalo, to je vse navezano s temače. Kar je naravno spet živeti med ljudmi, ki te pohvalijo, spobudijo. Ampak bolj kot se tega osvobodiš, več tega dobiš, če si zaslužiš, se razume. Tako da, to, najtežje pa znotraj družine to trenirati, zato se pa kaj reče, kako je trenirati znotraj familije, Tako da se na dnevni bazi spominješ, kdo si, zakaj si tukaj, da nič ni tvoje in od koga je vse, bi rekel, komu se pripada. To pa vse kulture učijo, da je ta svet nekako verjetno je nekdo skup spravo in da služi ne, takim namenom vse, kar imaš. Tako da vsak dan se teh zadev spominjati. Pa dobate nekaj smo še navezani, recimo na klube, športne, vidite, znotraj religije imate, na Irskem, se pravi, pa so katoliki, pa so oni protestanti. Toče, znotraj iste kulture. Je to nekaj navezanost na neke idejo, ki niti ni verjetno absolutno čista ali pa točna, ali pa interpretirana zdravo. Kao čista bila modrost, če si kakaj ljudi pozna, ali pa ste sami mogoče taki, še ko gledate na dopust, jo, moja hiša, kako pogrešam moja bajta, kako jo pogrešam. Imate vrste živali, obstaja ena taka mala živalca, ki jo večino pozna, Kamer, ko gre, nosi hišce sabo. Kak se reče? Ne? Bože. Pravi, če si res na bajta navezan, lej, se lahko rodiš kot, ne, ali ostan doma, ne, ali pa se lahko nekaj nekoč rodiš kot polžek, pa kamer, ko bo šel, boš novo lepo bajta gor na hrbti. Sicer boš to malo počas, kamer, ko se boš plazal, ampak bajta, pa le bajta. Pol, imate ljudi, ki so zelo navezani, recimo, na kaj še? To zato govorim, ker kot zanimivost, ne? Modrost uči, da vesolje ponuja za različne želje v sebi. Imaš opcije te stvari izživeti. Jaz bi tak rada letela, tako mi čaka, da letim, ko mi čaka, da gam nekam leteti. Zakaj bi rabo plačevati na letališče, ko 700 euro karto za Kazahstan, sem zdaj pred kratkim dal, pa ne vem, sa pred leti v Moskvo, isto 500 euro, pa v Indijo, Jurija skor. Pravi, imaš, evo, mene zelo, recimo, oro fascinira. Kjerkoli ga vidim, prav tako krasno, ker čas se ustal. Res taka lepa mogočna živala. Na rabi nobenih cepil, nobenih vis, nobenih. Razumete, lahko leti kamorkoli. Ima pa druge minuse to. Kot zanimivost, da je celo to. Pol smo na kaj še navezani. Najprej sem ozmenil, pa bo tako, kom jaz rekel. Jasno? Jasno. Ho, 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 je tako, ne, sve. Vidite, tudi naša navezanost. In kaj rezultat prinese? Nervozo. Ljudje so nesposobni, vsak sam na sebe misli. Gluposti. Če si pa, se pravi, direktor tukaj centra, ne, planet generacije ljudska, je pa treba biti malo vezan, da svojo dužnost upraviš. Se pravi, primer, če začnem tukaj delati gadosti, je tvoja dužnost. Ja, ne dela kar paš. Ne, ga treba prijeti, pa ga ne, zleči tvoj. Hvala. Lepo, vi ste dansko že nekajkrat pršel. Ne prodavam. Lepo vas je videl. To sem od vas dobil, z vami se družim, ne predavim. Pa še pravi komik, kratele. Kratele. Kode?
pa še eno resnično zgodbo povem. En prijatelj klical ene učitelje, je rekel, kaj delati, ne, da bom tako postal bolj miren, bolj zadovoljen, da bom ne, kaj delati. Pa sem rekel, zbud se vsako jutro, pa meditiri eno uro pa pol, mantre poj pod tušem, ne, oziroma pet pod tuš, narobe sem dal, pet pod tuš kladen, da se nam vse priješ, pa mantre ponavlji eno urce pa pol. In, ok, to naredi, dva, tri mesece ni več klicov v ta center, po treh mesecih telefon zazvoni, se oglasi, prav, halo, dobar dan, hvala vam lepa, pomaga, res sem tako spočit, svež, luksus, ampak povejte mi, a lahko tudi mantre pojem ne pod tušem kladen? Sreko, čaki malo, kaj ste vi, pod, ne, je rekel, ja, vse ste rekli, pod, ne, je rekel, pod tuš, pa ven, pa pol meditira. Ampak zamisli si, kakšna je, kakšen trening za um, je, urca pa pol. Zamislite si. Tako da, to zato govorim, ker na ene stvari pa treba se navezati. Se pravi, če si mož, če si oče, navež se, ne za ja, to je itak iluzija včas, ker je to itak se mine. To je lahko težka glupost. Smo rekli prej, to je najnižji nivo navezanosti in boš trpo kojen. Jaz primer, če sem neval, če imam tukaj predavanje, ja, to itak, ne, to je ne, iluzija pa služba, ne, ne rabim. Bom trpo kot kojen, ker bote tukaj sedel, mene pa nikjer. Če si mama, pa imaš trojka doma za vred spraviti, jih treba to vred spraviti. Ja, sej vejo, neče ne vejo, otroci ne vejo, kot je velik. Je treba malim pomagati, oblikovati karakter, čas, ko mi zvedarte, kako bedarijo rečejo, izjemoma, redko, ne. Tako da, to. Kaj še lahko omenimo? Ena vezanost še pogosta. Ne si ljudi izbirati, ker jim boste pomagali, ker jim bomo pomagali. Mi večinoma, kaj novega slišiš, kaj novega zveš, bi rad takoj domačim povedal. Jaz sem prej z nekom govoril za predavanje pri njih, pa je imela gospa telo, se pravi, obraz izrazito, je rekla, ne se bo strašiti, ker imam obraz rasturam. Je pa neka reakcija si sprožila, resnično neprepoznavna obraz. Pa sem še malo potipil, da vidim, nekaj, nisem, na te teme predavam tudi malo na teme zdravja, sem sem videl, da nisem, ne, da ne želi, se pravi, upoštevati, kar govorim, sem v momentu, odnos kakšen, tak odnos, formalno odnos, kolegijalno odnos, poslovno odnos. Zelo važno, kaj vidiš, če poskušaš moža spreminjati, dej prid predavanje na ljudske univerzi, prid predavanje. Kakšen je rezultat večinoma? Ne verjamte. Če pa, in ti si živčna, nervozna, razočarana, če si pa tak, o, danes pa spet lepo predavanje, družbica, relaksacija, dobri ljudje, kam pa greš, ga z energijo sem pripeleš. Energijo. Energijo ne vezanost je pa dobro. Tako da, jaz ne bi predolgo govoril, zadnji del lahko, če želite, imamo 20 minut za vprašanja, komentarje, če imate kaj za dodati s to temo. Kako budisti trenirajo ne navezanost? Budisti. On je tak, da mandale, veste, kaj so mandale? Tako zelo slikce, neki taki vzorci, najverjetno lepi. Ne? Se pravi, cel teden rišejo mandalo, ali pa čas še dlje. Pa pa konc dneva pa mandalo lepo, se pravi, uničijo, to je to, gre spat, naslednjo spet znova. Spet uničijo, gre spat, spet znova. Uničijo, gre spat. Zato rekli, pa šakaj malo, ni malo vidno, ste kar bledi ratelka, ni malo škoda, če narišiš nekaj lepega, pa pol uničiš. Zato se rekel, tak budisti delajo. Se pravi, bakte ali pa predani, modi, sveti ljudje, delajo pa tako, da je karkoli ustvarijo, ne poskušajo, se pravi, ali uničevati, ali pa ne vem, da je pač iluzija, ampak vse, kar ima, posveti. Se pravi, otroka, ko ga vzgaja, da se zaveda, zdaj, da ne bo posesivno otroka vzgaja, da otroka vzgaja za nekaj više dobro. Zato, da bo otrok lahko lepe stvari počel v svetu. In je večno, redno tega zavestno, kukar mu razum mogoče. Ko hrano kuha, ko nekomu dobro hrano ponudi, ne reče, o, zdaj, to sem pa jaz kuhal. Lej, tole pa nekak se je poklopil se, ratelj, ratelj. Evo ti, ne, slava, super, sreča. Karkoli delaš, denar, kar ga dobiš, super, le, dobil sem ta denar, treba ga je primerno uporabiti. Ni to zdaj moj denar, ampak je denar, ki je dan tebi v porabo, da ga lepo, pametno, smiselno uporabiš. Tako da, povejte, imate kaj za dodatke, za komentirati, vprašati. Karkoli. Lahko za finiš povem. V osnovi imamo tri različne
glavne razumevanje sveta okrog nas. Se pravi, ena je ta, da je uči, da je ta svet vse, kar obstaja. Vse, kar obstaja. Simptomi take mentalitete, kakšni bojo pri nas, kako se bo človek obnašal, ki misli, da je to vse, kar obstaja, kak bo deloval, kjera čustva bo čutil, kjera lastnosti bo, ga bojo krasile. Strah. Zakaj strah? Ne veš, kako bo. Ne veš, kako bo. Ne? Tako ne veš, kako bo. Ne? Lahko sem upeš na najboljši, lahko približen, nekako malo pozoveš. Zakaj dohter lahko pozna prihodnost? Dober dohter, ko vidi človeka, kaj je, kak se obnaša, kak se vidi, lahko točno veš, kak se. Zakaj lahko dobra mama točno ve, ko ima sin zvezo, recimo z nekom, točno ve, kak se boste, da bodo še narazni. Točno ve, ker to malo pozna zakone. In tudi vsak od nas lahko celo prihodnost pozna. Natančno, če se učiš, če spoznaš preteklost, pa se ne. Se pravi, prestrašen bo, da ne bo uspel vse, kar je planiral pokraditi ali pa... Tudi vidite, kakva je razlika, beseda, se pravi, Aleksandra Velikega se označi za velikega osvojalca. Ja, da, osvojalca. Ena zgodba je, časi so tudi kralji takle, so se, ne, so bili zelo častni. Danes so tudi to zgubili že večino ljudje na oblasti, ni več časti. Ko je Aleksandr enega ujel, enega lopova, je bil ta lopo zelo brihten in ga je vprašal, Aleksandr, imaš kako zadnjo željo? Prednite v glavi. Je rekel, povej mi, čem je razlika med tabo pa med mano. On štidira, je rekel, lej, ne vem iskreno. Je rekel, razlika je v tem, da ti si veliki lopov, jaz sem bom mejhen lopov. Je res. In kaj je Aleksandr naredil? Spustil ga je. Ker je vedel, da je resnica. Je resnica. In ko smo to temo že omenili, mi smo vsi, se pravi, nam rekel, da smo veliki lopovi, obstajajo veliki lopovi na svetu, mi smo pa tudi mali lopovi. Zakaj mali lopovi? Zakaj je veliko, kar imamo tukaj, kar nam je dano. Bi radi mi to? Nihče od nas ni planeta naredil, nihče. Nihče od nas ni potoka naredil, nihče. Nihče, ampak bi mi to radi otroka. Jaz sem način rekel, nekaj smo se začeti omenila, kako si to naredil mene, da te nič ne poslušam, kako sem to, če sem tvoj otrok, kako si to pol poštine, da vidiš vse po svoje delo. Pa je bil kar tak tih neki cajta. Ne? Razumete, tukaj moje. Zato mi smo vsi mali lopovi, zato ker neč od nas tukaj ni naše. Imamo pa možnost uporabe. Celo filozofije si svoje zmišljujemo. Je tam neki počli, pa zdaj, imamo tukaj. Galaksije, DNK, to vse lopovščina. Lopovščina. Zaradi, no mora rekli česa, zaradi malega zaradi egoizma našega. No in ta mentaliteta, da je ta svet vse, kar obstaja, človeka prestraši pa naveže. Naveže zakaj? Ker če tu vse, kar je, pa se nekaj luč ugasne, kaj veš, da je zelo že med predavanjem ali pol na poti domov ali za vikend, boš avtomatsko se uklepil, dokler je, boš in zapičiš v hrbet gor, ne, in narod trpi poleg tebe, ti pa tu trpiš. Ja tak. In bliže kot je smrt, bolj si prestrašen, nervozen, nam rekel, nor celo. Bolj si takšen. Pa imamo drug pregled, povejte. Ko se reši tega straha, recimo, od tih nesreč, ko stalno gledaš, pa vlaki, pa potresi. Mene recimo ful strah od potresa, da ostanem nek not. Ja. To je zvon tak strah, da ne morem povedati. Malo poskušam. Pa se jaz se trudim, da te negativne čim manj, ampak malo pa moraš vedeti, a ne, kaj se dogaja. Kako ti zdobno vrjeti? Večinoma, lete, v starši, ki se zelo bojite za otroke, takim otrokom se zgodi do 9-krat več nesrečno pravom ostalim otrokom. Ja, do 9-krat več. Kak se znebiti? Ja. Tako se znebiti, da vemo, da mi bomo nekje, nekoč, se pravi, so stvari izven naše zone vpliva. Izven zone vpliva. In se pravi, tako da vemo, da vse, kar lahko mi kontroliramo, je, da lahko kontroliramo svoje misli do neke mere, viš, o čem razmišljaš. Lahko te noge odnesejo ali tukaj na predavanje, pa tukaj gostilno nekam, ali pa kazinojček. Lahko kontroliraš, kak se obnašaš do, ne vem, do domačih, ne moreš pa kontrolirati to, kaj dogodko po svetu. In ta svet se v sanskritu imenuje mritioloka, to pomeni kraj smrti. Kraj, kjer na nas stalno tri vrste tegob prežijo. Samo tri, vidite. Ne? Mi imamo sicer več, ali pravi samo tri vrste tegob. Ena so te, da strani drugih živih biti okrog nas. Vidiš, greš nekam na dopust, na morje, pa je lepo, sonce, topl, broče, mir, pa greš, pa pride komar. Ne?
kako, pa glih sem se tukaj, fajno štimo, lepo poplačal smo, pa glih, pa kje se to? Kolegi so šli na, v Benetkah, so imeli festival, kjer so peli po ulici, vroča fest, ne, rekel smo, prav kumi čakali, da gremo, v, da se vodo vržemo, da bo res, da se sprostiš. Ne. Menihi so bili to. Pridajo prav, pridemo do vode, res vsi celi posušena grla, kumi čakali vodo, osvežitev, skoč prvo noter, zakriči, meduzi, meduzi, meduzi! Razumete, e? In mi podobno, ko mi čakaš, da se zalubiš, da se poročiš, ko pa, o, meduzi, meduzi, meduzi! Ne? Je meduza, da ni glih pelka. Zdaj, da veš, da iz strani drugih bojo prišli tudi skladno z neko našo usodo, kakor kot tam rečeš, bojo prišli težave. Pol druga je, da so strani višjih, se pravi potresi, potresi, poplave, pa še kaj. Da je nažalost del sveta, v kjer smo se znašli. Nažalost del sveta. Sicer mi velikrat smatramo svete ljudi, ki so nas na ene stvari probe spomniti. Recimo pravopat je eden, ki ga no, vse, kjer poznamo, oče spol preko gibanja, kjer ga je ustanovil, je, on je rekel, vaši problemi glavno niso, niti, niso potres, niso, ne vem, prebava slava, niso voda, v, ne vem, pa niso, ne vem, kaj še imamo, ne vem, vsega boga, niso, ne vem, jetrce ali pa žolč, ampak so glavne težave prav, da človek zboli, da postara se, pa da umre. To so glavni problemi. In prav človek ne bi s pomočjo modrosti, znanja, duhovnosti, prave, te stvari probo raziskovati. Ker sami te načini naši se razlikuje. Eden bo, ne vem, eden bo zaspal pred televizijo, od nas eden bo, ne vem, enega bo avto naložil, upam, da nobenega, grdo rečeno, ne, eden bo, tako da, zato probati strah premagati, prvo, kako je, razumsko, se pravi, znanje, z modrostjo, drugo pa, se pravi, z ljubeznijo, z dobroto, da si v stiku ljudi, ki so resnično neustrašni, mili, ki te resnično podpirajo, pa da hkrati veš, da ta svet je kraj, kjer nenehno, vidite se, pride nekdo, eden pa gre. Zato res priporočam, berte kakve zgodbe o ljudeh svetih iz raznih kultur. To je vse, kar nam manjka v teh časih. Vse vidite to tehnike, kakor češ. Take ljudi analizirati, študirati, pa probati njihov način življenja testirati. Nagrada za to je miren človek postane. Miren pa druga nagrada ne vezan. Ko svet takšen, kot je razumem. Miren ne vezan. Jaz, ko sem mlajši govoriti, nisem mogel normalno. Vse ste poslušali prejšnjo lekcijo. Ko bi treba javno kaj povedati, ni variante. Ni variante. Ne za gespadu s kitaro vredo v glasbeni šoli. Pa sem pa videl, kako bo to življenje. Kako bo to življenje. In intenzivno začeti raziskovati. In sprememba zelo, zelo hitra. Pa tudi vedite, dajte, svet nam, mi zelo krati s svetom delamo. Potres lahko na en način primerjaš za, kdaj človek bruha. Potres je neke vrste, neke, pa magma je v primer, so pravi te ognjeniki. Potres pa preprosto, kot, ali pa človeka trese, neki s telesom ne štima. Mi to, kar delamo z zemljo, s planetom zemljo, to je vertik. Zemlja je opisana v vseh kulturah starih, in v domorodnih, in v religijah, kot živo bitje, kot oseba. Ne kot tuj, pa izkoristiš, pa prekopleš, pa, ampak je, imaš za vrtnarit, za hrano, ne pa to, kar danes mi delamo z njo. Živali, isto, vse, rastline, vse opisano. In zato tudi nas tukaj lahko narava malo spomne, da ej, ne ga piksel. Muzoli, primer. Znam, da nekaj ne štima z našim telesom. Tako da, berte raj kaj druga. Sploh osebe, ki imate mehko srce, vse tako veste zdaj, da se to dogaja. Eta, stanu nekaj. Stanu. Zdaj so dva nekaj tam. Lamata se šankom nekaj na drugi konci sveta. Dva se na sedmiji, zdaj se za otroke, ne, pol. Ne, se pravi pol, to se tako čudno sliši, znam, če je kolega rekel, pol smo se zmenili. Ne. Tak da, vedeti malo, kakšen je kontekst sveta, v kjer smo. Potem tri načine sem rekel, da bi opisal. Hvala za to vprašanje. Zapravo, prvo smo rekli, simptom materializma, to pomeni, da je to vse, kar obstaja. Sta strah pa navezanost velika. Da noč tega zgubo, kar imaš. Drugo je, imate ljudi, ki učijo, da pravijo, da je vse iluzija. Zdaj, kaj tudi kaj zgotazga poznate. Da je vse iluzija. Da ste vi iluzija, tam gospod je iluzija, komar je iluzija. Ne? Ta filozofija je sicer privlačna za lenuhe. Zakaj? Ker če je vse iluzija, služba je iluzija, otroc iluzija, vse, ne probaj nekako sam se, ne vem, sam se plagati lahko temu tako rečemo. To lahko v praksi testiraš, če ti reče, kjer ti vse iluzija, ok, daj mi denarnico po tvojem, če se iluzija.
Ja, ne, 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 daj denar, stvoja, če se je vizija. Pol, če se je vizija, daj prid sem malo bliže, ne. Ga, fajn, enkrat lobutneš, zgolj zaradi vzgojno-izobraževalnega procesa, vprašaš, a boli? Ja, veš, da boli si. A, če si rekel, da je iluzija, pa nisi rekel, da je iluzija. Razumete? Tudi tukaj je zato. Simptomi takve mentalitete pri ljudeh je neodgovornost. A si lahko z nekom poročen, ki misli, da je vse iluzija? A ti bo zres nekdo, ki, vse, ki misli, da je vse iluzija? Pozorite. To je s tem sploh sodobna, novodobna filozofija, new age prežet s takimi učenji. Kar je zelo super za slišati. Super, ja, fajn. Nima veze, kaj delaš, vsi smo mi eno. To so zelo nevarne stvari. To je še delo gadosti, bom dolgo verjetno tudi nazaj na način gadosti. Ne? To treba malo lepo, lepo delovati. Tretji pogled je pa, da vse okrog nas je resnično, ampak ni pa zdaj večno, ni vse, kar obstaja. Ne? Je pa treba biti korektno. Ne? Je pa tudi resnična zgodba s tem povezana, ne pa, če imate res kaj dodati, če lahko še vi. Na vlaku sta se dva možakarja pelala in eden je, se pravi, sta se malo zapričala, ne, zaklepetala in eden je trdil, ne, pravi, da je, ne, svet je resničen, sem ni pa ne bo zazmeri, ne bo zmeri tukaj bil. Ta drug je pa govoril, da je vse iluzija. In pride zvečer na vlaku mrzl, čez dan v intervju Indiji, čez dan vroče, po noč pa je smrzl. In tako je, ne, ta prvi je bil preštiman, imel tako kot film Butec in Butec, poznate, ko ste se z motorjem vozila, ne, imel trojne rokovice, ne, ono zadnje, se je zmrzen. In ta se je lepo pokril, on ta drug ni imel pa namen dekce samo, ne. Pa reče ta drug, pa dej, tukaj, mrzl, dej, ma, ti imaš tri, dej, eno, dej men. On ta je rekel prvi, lej, se si prej, se ne spomniš, nekaj smo se imeli naprej, si rekel, da je iluzija vse, ne. Ja pa ne, pa dej, če me zjebe, kak si to lej, dokler ne prekličeš tvoje nevarne filozofije. Zakaj nevarne filozofije? Če otroke učiš, da vse brez veze pri 15 letih. To so preko filmov, preko komedij, se to malo po malo tako. Ne, preko igrač celo film. To je vodi v narkomanijo, pa obsesija različna. Je rekel, prekliči to nevarno filozofijo. Ja, ja, dobro, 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 preklical, pa spet druga se je zbudil. Ne. No, in prav, kak se zdaj počutiš, kot ne, imaš nov, je rekel, ne, ne, vse je iluzija. To so ljudje, ki imajo zelo veliki ego. Veliki ego pa, zelo malo lenovo. Ampak vi, mi nismo taki, ali pa poskušamo ne biti taki. Mi smo bolj v prvi kategoriji, ne, bolj v prvi, se pravi, preveč smo prežeti z materialističnimi pogledi. Zato tukaj, dajte, kapljice takih vsebin, ne, iskati vire. In boste videli, kakšne nagrade je res lepe. Ker dobro srce šele, ko pride v stik z res znanjem dobrim, takrat je rezultat dober. Drugače boste pa naivni spadli, prestrašeni, izkoriščeni stran industrij različnih, strani žlahte mogoče, ne si tega pustiti. Človek ne bi smel si pustiti. Ampak pravilno se zna situirati. Tako da se prav, kaj bomo danes dali? Najljubši avto naš, najljubši televizor. Malo se hecam. Ampak, a bi kaj dodali, kaj mentira? Pa vi, ki ste se tako lepo nasmejali prej parkrat. Zato tudi vidite, ko človek naleti na težave, na mesto, da se nerviraš, pa kaj tega treba, ko ti kaj ukrade, recimo. Da rečeš, spet, bod pozor, da nož zdaj nosa, ne vem, narnica, tak, ampak evo ti me ljudje pomagajo učiti nevezanost. Ko kaj gre, ko te kjer prevara, to se vas sliši čudno. Jaz sem bil včasih fejst vezan na mnenju, na sprejem, na potrditev, fejst vezan. Pred pol leta sem imel ono, na intenziteti od 1 do 10 je bil blizu desetke. Stvari, kar se tiče, kaj bo treba naučiti se ene zadeve tolerirati. Zdaj pa imaš dve opcije. Eno je, da se ti zapele, da se ti zmeša. Druga ti je pa, da, ali pa da emigriraš nekam v Kazahstan. Druga pa je, da se malo, se pravi, trga neki cajta, ne, tak boli, fejs boli. Pa, ko se pa ta zadeva umiri, pa vidiš, spet žleh, nalaš, nisem nikdar bil, saj upam, da ne. Ampak potem, ko res kakaj biš, ko res zgubiš, ali pa človek, evo, ko res zgubiš neki dragocenka, ali pa kot nekak, in, primer, invalidi, osebe, ki so bile na vozičku, na birgih, jaz sem bil na birgih, recimo, lep čas. Pa ko pol nekak spet nazaj, tudi je in hvaležen bolj, in ceniš, in nevezan bolj, ker veš, da boš nekje nekoč nemočen. Tudi ljudje se zelo bojimo, vidite, ena izmed navezanosti na nemoč. Ampak vsak od nas bo verjetno nekje v eni situaciji. Tega se sploh bojijo osebe, ki so take zelo bojevniške. Večinoma direktori, vodje, ravnatelji, predsedniki, politiki. Za njega je boljš, se pravi, smrt časna, kakor pa da je nekje v drugih odvisen. In
spet zdaj ne priporočam, da kakšne stvari pospešuješ, ampak je zato so tudi včasih ljudje starejši, kot so bili, bolj so se umikali od aktivnega življenja. Danes mi še, ne, še kot bakica, ona zobe že montažne na okenski, daj se pa pride, kaj ste pa delali, si jih videla, si jih videla, ne, stalno, stalno nekje probamo še. Naj bi ljudje, se pravi, taki, bili nekje v miru živeli, preučvali, razumeli življenje, pa tisti, ki želijo, se pa lahko od njih učijo. In z nasmehom pričakali, ne, se pravi, trenutek odhoda, kamorkoli bi pač rekli, da je za, da je za it. Ja, pa jaz bi še malo bil, no, še med 2-3 let. Jed, je vzmožno, ne, rečem, je vzmožno. Tako da, k sreči pa rečem odrost, da je, imam naravno, naše naravno okolje, nekaj zanimljivost, da je nekje, kjer ni potresov, kjer ni pretresov, kjer ni hinovščine, kjer ni žlehnove, kjer ni, ni takih stvari. Se imenuje pa v različnih kulturih različno, ampak gre za isto instanco. Tako kot reče v soncu, eni surja, eni ra, eni solnce, eni, kak imajo Nemci, zone, ne, san, angleži. Je tam Božje carstvo, duhovni svet, kako kot jim rečeš. Tako da, in ja. Tak. A boste kakšno zapel? Jo, če boste, če ste za, če ste za, z veseljem. Jaz sem vas enkrat gledala v času korone na Zoom. Takrat sem vse zadnjič Na katero tem? Mislim, da sem odšel. Tudi, ne? Ne se spomnim. Tudi. Bote, zakaj? Zakaj take pesmi pojem, bote rekli? Ker tu preko pesmi, kjer je pojem, to so vse pesmi, ki upevajo višji razum ali pa izvor, da se spominjam non-stop. Da ni tukaj, zdaj, Andrej, Andrej, pa Olimpija, naj odmeva, pa da ni tukaj zdaj Velensko, pa Celsko, ampak da se spomnim malo, komu se pripada. Ne? In lahko zapojamo eno tako, če želite na glas, ne vidim, ste, imate, ne, čuti, da ste žive sebe, živahne. Lahko zapojamo različne motive iz raznih kultur, ki naslavljajo dobroto, radost, bratstvo. Melodija bo pa znana dalmatinska. Rad imej, vse rad imej. Sita Rama.
poznate, da pa vi. Svako jutro rivari se bude. Pojte, pojte. More znani, more znate ljude. Prije jutra u zoru ima namo. Na postama sunce. To je Balinko Coce bil. To je bil Balinko Coce, z Borčkom iz Velenja. Da bi kaj dodali, kaj komentirali, karkoli. To je bilo najmožno. To je bilo najvažje. Lepo, lahko enkrat sam pojemo, če želite. Z velikim veseljem. Tako da hvala vam za krasen ambijent. Lepo, da ste prišli. Upam, da drug mesec spet se srečamo. Pa dobrodošli na vse naše ostale dogodke. V knjigi so te stvari še bolj temeljito zgodbami opisane. Pa hvala vam za priložnost, da lahko pridem v krasen krog ljudi. Lepo sem ajte, pa še naprej srečno.